Pri načrtovanju urejanja komunalne infrastrukture v zaselku so naleteli na ovire, pojasnjuje predsednik sveta krajevne skupnosti Stopiča Tomaž Slak. Ustavilo se je pri odkupu zemljišč za razširitev ozkega cestišča. Bila je cena ugodna za vse, več kot ugodna za vse krajane, katerih se tiče zemlja okoli ceste. Pač niso se odločili. No. Cesta bo pač čista širina, bo pač preplesten asfalt, celotno preplastitev asfalta, druge možnosti pa ni. Ozko cesto bi sicer ob urejanju kanalizacije in vodovoda razširili, a trije lastniki niso pristali na ponudbe. Škoda, pomembno bi pa bilo zato, ker ta je tako ovink, ki je na varnu. Je bil že karambol tlele ovinki, tlele, ne? Šlo je za dokaj neracionalne zadeve. Mi smo pod enakimi pogoji ponudili odkup zemljišč vsem ostalim lastnikom. Več kot 20 jih je sprejelo te pogoje, pri treh pa se je zalomilo. Cesta bo torej ostala iste širine, bodo pa zgradili kanalizacijo in zamenjali dotrajane vodovodne cevi, ki po besedah krajanov večkrat pokajo. Kanalizacijo predvidoma začenjajo septembra na bližnjem Vrdunu in jo prihodnje leto priključujejo na vod v Šentjoštu. Pred parimi leti je bilo polovico Šentjošta že narejeno kanalizacije spodnjega dela. Za ta del je potem zmanjkalo denarja. V našem svetu, krajevne skupnosti, smo se te tudi dali v prioritetne naloge, katere mislim izpolniti, tudi kanalizacija v Šentjoštu dokončano, da je do konca narejeno. Potem imamo pa še 6 vasi, ki niso pokrite s kanalizacijo, ker bo še kar dosti delane. Naložba v Šentjoštu je ocenjena na 950 tisoč evrov. Trenutno je v teku razpis in računamo nekje do konca avgusta, da bomo tudi zaključili z razpisom oziroma vsemi postopki za izbiro izvajalca. Ponudbe z razpisa bodo odprli 11. avgusta.